Dragi otroci, dobrodošli. To ljubezen. Mislim, da ima prav vsak izmed nas svoj odgovor na to vprašanje. In tudi današnja knjižna junakinja Miška bo spoznala, kaj vse je ljubezen. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Mala Miška, rada te imam. Nekoč je živela majhna miška, ki je venomer nekaj spraševala. Na srečo je imela babico, ki je odgovarjala, in bili sta prav poseben par. Babi, je lepega dne vprašala mala miška, kaj je to ljubezen? Ljubezen, se je zasmejala babica. To pa res ni težko ugotoviti, mala miška. Pojdi na sprehod, pa boš kmalu sama videla. Babica in mala miška sta odšli na vrt, kjer je dedek prekopaval zelenjavno gredo. Pst, mu je namignila babica in pokazala, kako strškova samica uči leteti mlade ptičke. Tudi vidva z babico sta me tako učila, je šepnila mala miška. Onstran vrtnih vrat se je razprostiral gozd in mala miška je prav kmalu opazila mamo veverico, kako izkopava želod, ki ga je skrila jeseni in ga deli med mladičke. Tudi ti si takole delila z mano hrano, ki si jo kuhala, je vzkliknila mala miška. Iz gozda sta prišli na travnik. Mali miški je bilo tam všeč, ker je lahko opazovala, kako zajčki skakljajo okrog vhoda v brlog. Eden od zajčkov si je porezal šapico na ostrem kamnu in mama zajkla je ležala poleg njega, da bi mu delala družbo, dokler ne bo ozdravel. Tudi ti takole sediš ob moji posteli, kadar nisem zdrava, je vzkliknila mala miška. Blizu travnika je bilo polje in mala miška je na njem zagledala jagenjčka, ki je tekal sem ter tja. Videti je bilo, kot da se strašno boji ovčarskega psa. Ravno tedaj pa je iz črede ovac stopila mama ovca in odšla k jagenjčku, ki se je stisnil k njej in bil tako bolj vesel. Vidiš, je rekla babica. Mama ovca je mladičku povedala, naj se nikar ne boji ovčarskega psa. Njegova naloga je, da pazi na čredo. Tudi ti si mi nekoč rekla, naj pozabim na skrbi in strahove, je rekla mala miška. Babica in mala miška sta šli mimo polja k račjemu ribniku, od koder se je slišalo kvakanje in pluskanje. Mlade račke so se namreč prerivale za mamo raco. Tudi te račke bodo nekoč odrasle, kaj ne? Je rekla mala miška. Misliš, da bo mamica pozabila nanje, ko bo morala skrbeti za nove mladičke? Ne, je odgovorila babica. Niti ene same ne bo pozabila. Tako kot ti ne boš nikdar pozabila mene, je rekla mala miška. Začelo se je mračiti. Babica in mala miška sta se vračali domov mimo skednja. Iz notranjosti se je slišalo skovikanje, zato je mala miška pokukala za vrata in zagledala, kako mama sova nežno kljuje mladičke v slovo, preden se odpravi na nočni lov. Tudi ti mi daš takle poljub za lahko noč, je zašepetala mala miška. Tako je potrdila babica. Čeprav je za sove to poljub za dobro jutro. In obe sta se zasmejali. Prišel je večer. Babica in mala miška sta hiteli domov in pri vratih kmalu zagledali dedka, ki jima je mahal. Babi, je rekla mala miška, vse tisto, kar sem danes videla, nekako sodi skupaj. Ali je to ljubezen? Veš, je odgovorila babica, mislim, da si kar prav povedala.
Tistega večera je mala miška stala z babico ob oknu in razmišljala o vsem, kar je videla podnevi. Bil je tako lep dan, je zašepetala mala miška. Zelo te imam rada, babi, in dedka tudi. In jaz imam rada tebe, mala miška, je rekla babica. Ob teh besedah je mala miška poljubila babico za lahko noč in po prstih odstopicala v posteljo. Čudovita pravljica, prav res. In če se res samo malce ozremo okoli sebe, lahko vidimo oziroma začutimo ljubezen. Ljubezen je namreč čustvo, ki v nas prebudi spomine na zares prijetne trenutke s svojimi najdražjimi. In teh čudovitih trenutkov naj bo čim več. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še čudoviti pravljici za miren spanec z naslovom Mala miška, lahko noč. Prijazen pozdravček vsem, ter pa seveda iskrena hvala tistim, ki spremljate moj knjižni kotiček. Lepo se imejte in uživajte. In le stisnite se kdaj k babici, k dedku, mamici, očku in drugim. Čau, čau. Lepa pravljica.